Kako begunce vključiti v slovensko družbo? O tem bomo govorili z Urško Črče z spletne platforme Refugees. Welcome. Pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Vi želite povezati begunce in posameznike, da bi begunce lažje integrirali v družbo. Kako deluje platforma, kako se lahko posamezniki vključijo? Iščete namestitve in spremljevalce. Torej, Refugee Welcome je iniciativa ljudstva, ki dejansko deluje že več kot 10 evropskih državah, no zdaj dober mesec dni pa deluje tudi v Sloveniji. Osnovno vodilo te pobude je sobivanje, ker vemo, da se dejansko v kontekstu skupnega življenja te osebne interakcije zgodijo spontano. Zato dejansko skozi sobivanje nekako na najbolj naraven, na najbolj prijazen način omogočamo proces vključevanja beguncev v našo slovensko družbo. Vključite se lahko seveda na različne načine, lahko darujete pobudi in s tem dejansko finančno podpirate novo nastale stanovanske skupnosti. Lahko oddate sobo v najem, torej v svojem stanovanju ali v svoji hiši. Lahko se prijavite tudi kot spremljevalec beguncu, kar dejansko pomeni, da ste nekako mediator med vsemi tremi faktori, torej mediator med beguncom, med stanovansko skupnostjo in nenazadnje to našo pobudo. Lahko pa se prijavite tudi kot podpornik lokalni skupini, kar pomeni, da se aktivno vključite torej v delovanje že obstoječih lokalnih skupin, ki že delujejo v Sloveniji in seveda tudi aktualno pomagajo beguncem. No in če se vrnem nazaj torej na to ponudbo, da lahko date sobo oziroma sobo v svoji hiši oziroma v stanovanju, ki je trenutno tudi najbolj aktualna ponudba, v tem trenutku torej tudi edina, ki se nahaja v Sloveniji. Tukaj bomo od vas dejansko, tukaj boste morali dejansko izpolniti in odgovoriti na največ vprašanj, ker seveda pobudniki želimo nekako omogočiti najbolj naraven proces te integracije, dejansko zagotoviti čim bolj uspešno sobivanje. Zato boste tukaj našli vprašanje, kot so recimo poprečna starost oseb, ki živijo v stanovanju. Potem tudi jezike, katere govorite, ker vemo, da vsi begunci ne govorijo slovensko. Zanimalo nas bo tudi, kakšni so vaši interesi, kakšni so vaši hobiji, vaša znanja. Tudi za koliko časa boste oddali sobo najem, lahko povem, da recimo pobudniki priporočamo, da se soba odda vsaj za obdobje 6 mesecev, seveda pa se lahko znotraj teh 6 mesecev ta pogodba v nadaljevanju ali podaljša ali zaradi kakšnih razlogov torej tudi odpove. No in čisto na koncu boste našli tudi vprašanje, ali to svojo sobo v stanovanju ali v hiši oddajate torej brez najemnine ali zanjo želite najemnino oziroma kakšni so stroški tega bivanja. Lahko povem tukaj na tem mestu samo še to, da se seveda pobudniki zavzemamo, da ti stroški najemnine ne presegajo torej zneska, ki ga država nameni v ta namen beguncem oziroma se nekako prilagajajo tudi zmožnosti beguncev. Pa lahko morda že omenite kakšne konkretne primere, kakšne odziv imate, že kakšne izkušnje? Ja, glede na to, da ta pobuda v Sloveniji obstaja zgolj mesec dni, lahko tudi rečem, da smo ravno v obdobju tega počitnikovanja, počitnic. Kljub temu lahko povem, da že imamo pozitivne izkušnje. Sobe je ponudilo, so že ponudili 4 posamezniki. No, interes pomagati lokalnim skupinam je izrazilo 6 posameznikov. Za spremljevalce beguncev pa je izkazalo interes 9 posameznikov. Prejšnji teden smo prejeli še eno sila zanimivo ponudbo in sicer gospe iz Primorske. Dejansko je to ponudbo podala kar sama, ponuja torej možnost počitnikovanja na slovenski obali beguncem oziroma begunski družini, seveda vse v obliki sobivanja. Kateri begunci pa so tisti, ki jih vključujete? Se pravi, gre za tiste, ki že imajo status mednarodne zaščite? Ja, prav za te begunce gre torej za begunce, ki imajo status mednarodne zaščite. Morda lahko na tem mestu povem tudi to, da vas platforma lepo vodi skozi vsa vprašanja. Torej, tam boste konkretno izvedeli, kdo je pravzaprav begunec, kdo je pravzaprav prosilec za azil. Ne nazadnje tudi, kaj je mednarodna zaščita, ali lahko begunci delajo v Sloveniji. Izvedeli boste tudi, ali lahko begunec recimo prejme denarno nadomestilo za zasebno nastanitev. Torej, na vsa ta vprašanja smo poskušali že pri oblikovanju torej te spletne platforme predhodno odgovoriti, tako da bo vsem uporabnikom, ki se bodo odločili za sobivanje z beguncem, torej že v prvi vrsti lažje, seveda bomo pa veseli vsakršnih vprašanj in seveda tudi vsakršnih kritik. Računate torej tudi na prispevke posameznikov, tu so izkušnje iz tujine, na primer iz Kanade, zelo pozitivne.
Ja, bolj kot računamo, dejansko upamo na te prispevke posameznikov. Ja, recimo v Nemčiji in v Avstriji, kjer dejansko ta platforma, odkoder dejansko ta platforma izhaja in ki je nekako tudi najbolj uspešna, se je izkazalo, da je eden izmed najbolj učinkovitih načinov torej zbiranja sredstev, da so ravno mikrodonacije, torej zbiranje sredstev preko socialne mreže, kjer lahko posamezniki nakažejo manjše zneske, torej okoli 50 evrov in takšen način zbiranja sredstev seveda omogoča tudi spletna platforma refugeewelcome.si. Gre pa za mednarodno mrežo, kajne? Platforma izhaja iz Nemčije, tam in v Avstriji tudi največ pozitivnih izkušenj. Ja, res je, torej iniciativa se je začela v Nemčiji. Naj povem, da čisto po naključju, ko sta dva torej nemška državljana, sostanovalca, iskala še enega tretjega sostanovalca, ki bi se selil v njuno stanovanje in verjeli ali ne, čisto po naključju je bil ta tretji stanovalec, sostanovalec, begunec, ki pa se je ravno zaradi njune pomoči, torej s to neko osebno interakcijo, ki jo je doživel torej s tema dvema sostanovalca, veliko kvalitetneje in tudi enostavneje udružil in vključil seveda v nemško družbo. Hvala, gospa Črče. Lep pozdrav Slovenjgradec in pa veliko uspeha pri tej pobudi. Hvala lepa tudi vam. Srečno.